Na zadnjih obronkih Slovenskih goric se dviga Kok, vinogradniško naselje s prekrasnim razgledom na vse strani. Predstavili vam bomo izlet po domače, katerega smo tudi izvedli. Turistično kmetijo Hlebec boste našli nad obširnimi vinogradi med Ljutomerom in Ormožem. Na kmetiji se lahko sprehodite v neokrnjeni naravi, kolesarite po raznih vinskih in gozdnih poteh, se predate čarom narave ter ob enem pozabite na vse obveznosti. Trodnevni izlet za družine z otroki na turistični kmetiji Hlebec, katera je znana po svoji inovativnosti, gostoljubju, dolgoletni tradiciji ter odličnem vinu in kulinariki. Trem družinam smo predstavili naš produkt, ki se jim je zdel odličen in cenovno ugoden, zato so se trodnevnega izleta tudi z veseljem udeležile. Turistična kmetija Hlebec svojim gostom nudi široki zbor domačih dobrot, ki jih postreže v prijetnem ambientu 60 let stare kleti. Ob koncu dneva si pa lahko privoščite kozarec žlahtne kapljice vrhunskih domačih vin. Izlet po domače, kjer narava vedno najde svojo pot.